Pozdravljeni vsi skupaj, z vami so Milerion in to je 100 days, 100 dni survival v postapokaliptičnem svetu, kjer se razen zombijev znajdejo potem še kakšne druge vrste biti. Torej, ker je moj sin začel igrati to igro, sem se odločil, da prikažem, sicer jaz ne bom čisto od začetka začel tole, ker imam začetek baze že pripravljen in sem na 21. dnevu, ampak bom pa razložil, na kakšen način se tole igro igra. Torej, prvi igralec, ki ga vsak dobi, je Peter, oziroma Peter v angleščini. Njegova naloga je, da svojo bazo pripravi za obrambo pred navalom raznih zombijev, ki se prihajajo iz tih iz teh škatel pa ograje. Bistvo obrambe je barikada, ki imam jaz na 186. stopni. Kot sem rekel, sem to igro že kar nekaj časa igral. In je barikada in po pravilu te barikade na dokaj visoki stopni že. Oboje na 190. stopni ali pa 186. za barikado samo. Kot najbolj pomembno stvar, ki jo mora pa človek čim prej nadgraditi vedno, in to je prioriteta, sta pa v bistvu dve. Ena je kapaciteta zalog, v bistvu je treba skladišče izboljšati, in druga je od soigralcev, ki jih v bistvu Peter dobi, drugi preživeli je Alice. Alice je nabiralka surovin, nabirati zlato po tvojim taboru. In prvi dve enoti, ki jih imaš, sta Peter in Alice. Alice v bistvu kupiš takoj, lahko. In tudi zaželjeno je. Potem pridejo pa na vrsto še Andrew, ki meče skale, oziroma kamne, Ben, ki meče nože, Miller je že na drugem nadstropju, oziroma, če sta metalca nožev in kamnov na pritličju, je to prvo nadstropje. Jan strelijo z pištolo in Hamilton, no, Hamilton je že na drugem nadstropju, strelijo z samostrelom. Sofia, oziroma Sophie, meče molotove koktejle. Rose pa je prav tako na prvem nadstropju, takrat, ko Peter pride na drugo nadstropje zgoraj. Peter je edini, ki strela samo takrat, ko igralec tapne na ekran, na zaslon. In na začetku strelja samo normalne izstrelke s tisto svojo avtomatsko puško. Kasneje pa, ko se naberejo te stvari v inventarju, jaz imam recimo tukaj že 56% izstrelitev rakete, v takem primeru pa zamenja puško oziroma avtomatsko puško za raketomet in vsako drugo izstreli raketo.
Prav tako imam tukaj še spanner za popravilo, oziroma francoza za popravilo barikade. Knjigo, ki moštvu, ki ga Peter oblikuje, da 92% boljšo možnost za napad. Zdaj to vsaka izmed teh stvari ima določeno stopnjo. Spanner je zdaj na 36. stopnji in ima 180% boljše upravljanje barikade. Knjiga ima 23. stopnjo in 92%. To sami preračunajte, koliko je na eno stopnjo. Radar izboljša možnost za odmetavanje zračnih zalog v teh zabojih, kakršen je padel malo nazaj na tla. Na 56% je 28. stopnja. Raketa, kot sem rekel, ima možnost streljanja z raketom na 56%, je pa na 28. stopnji. Shoes izboljša pridobivanje zlata na 115% boljše. Potem šok je past, ki se sproži takrat, ko se zombi dotaknejo barikade in imajo 42% normalne škode, zgleda, ne vem točen, kaj ne bi to pomenilo v bistvu. Ampak nekaj taga je za zombije, ki napadejo. Je pa 42% možnosti, da jih šokira, nekaj taga. Potem je headshot, izboljša možnost kritične škode z vsakim strelom na 168% originalne. Full Metal Jacket izboljša Petrov napad na 195% bolje od začetne stopnje, kar pomeni, da mu skoraj potroji škoda. Lantern, oziroma lahko bi rekel Maglajtka, izboljša napad Petra za 125%, ker po temu, kar piše, izboljša Petrovo škodo z bombami s tem, ko osvetli zombijine šibke točke. Enake predmete pa treba nabirati, zato da nadgradiš. Potem je bag, imam na 20. stopnji, verjetno je to zaključna stopnja, ker več kot toliko mi ni ratov dobiti, pa sem že neparkrat šel do konca in nazaj, spet na prvi dan. Ko očistiš te dneve, tudi če potem zaključaš s tem, da sprožaš jedrsko bombo, boš dobil nekaj tistega začetnega fonda za nadgradnjo baze. To je efektivno tudi takrat, ko si že videl konec, pa potrebuješ enak predmet za to, da ga nadgradiš. Kot sem rekel, na več kot 20. stopnjo ga nisem mogel nadgraditi. Čeprav sem precej večkrat kot 20-krat zaključil tole, pa do teh 20. stopnje sem vsakič dobil eno, ko sem zaključil. Ok, poglejmo necklace. To so pa potem že nekatere izmed izboljšav, ki jih dobiš na survival. Dalj časa deluje squad in sreča. Je na 5. stopnji in 5 sekund zgleda, to izboljša čas trajanja teh.
Potem je mine izboljšajo škodo za 4%. Spet samo survival na voljo. Šok, to je postavitev električnih žic pred bazo samo. Da napade bližnje zombije, razen šefov. To lahko dobiš samo v survivalu in treba je nabrati enake predmete, da izboljšaš. Imam pa na 11. stopnji izboljša za 33%, ne vem, škodo. In 33% možnosti, da poškoduje nekaj takega v tem že. Ok, pa je scope. Izboljša Petrov domet v survivalu, ker Peter na začetku ima v survivalu precej kratek domet orožja. S tem, ko nabereš več teh predmetov, spet, kot sem rekel, izboljšaš stopnjo tega. Food izboljša hitrost gibanja moštvenih kolegov v survivalu, ker v survivalu, za razliko od tega, ki je zdaj, se vidi, da tukaj v glavnem stojijo noter v bazi. Bom šel zdaj ven, da pokažem. V survivalu se pa nasprotniki premikajo proti tem mojim obrambnim črtam. Tukaj skladišča ne morem narediti. Prav tako pa ne morem narediti višjih nadstropij. In edino, kar s tem, kar tukaj lahko delam, dosežem je, da no, Alice še zmeraj nabira stvari. Ben še vedno napada, ga bom kar poslal. S tem, da Ben zdaj nič več ne napada s tem, da bi metal sekire, ampak seka sekiram. Potem pa sem nekaj izmed teh preskočil in sem šel direkt na snajperja. Zaradi tega, da se... Ups, jaz sem šel predaleč. Ja, nič hudega. Da vidim, kaj sem. Nič nisem dobil. Ok. Torej, poglejmo, kaj se lahko tukaj dogaja. Torej, do določene razdalje samo lahko Peter tukaj zadane. Seveda. Petrov napad sicer ni tako močen, da bi dosegel prav daleč, ampak tisto, kar pa lahko Peter s tem doseže, je pa z raketami. Rakete pa letijo tako daleč, kot pač zaznajo nasprotnike. In to je pa tisto, zaradi česar je raketa uporabna. Ker puška sama pa strelja približno do
luči, druge luči preč od nasprotnikove zgradbe. Torej, prav tako kot pri normalnem, tudi pri preživetju potrebna Alice, da nabere materiale oziroma denar za to, da lahko nadgrajuješ. Jaz sem nadgradil zid. Postavil sem tudi mine. Okay. Torej, za razliko od normalne igre, pri survivalju, pride do tega, da zombi in preživelci, te survivori, pridejo skupaj v akciji in se tepejo na sred bojišča. Medtem, ko se v klasični skrijejo noter v bazi in iz višine ciljajo na nasprotnike. To pa zato, ker v tej varianti morajo priti do nasprotnikove baze in s tem, ko pridejo do nasprotnikove baze, morajo tisto bazo tudi porušiti. Trenutno imam 6 od 14. Sedem od 14 ljudi. In ti ljudje bojo počas začeli napredovati proti nasprotnikovi bazi in začeli rušati tudi. Devet od 14. Dobar. Tako. In spet so porušili nasprotnikovo bajto. Ok. Električno žico oziroma šok sem dobil, še za 3% je šla škoda gor. Takole. No, za tukaj le naj bo to vse trenutno. Zdaj pa pogledamo še tukaj. Torej, kot sem rekel, prva prioriteta pri tej verziji igre je nadgraditi Alice in kapaciteto skladišča. Ker takrat, ko si iz igre ven, se tudi pasivno nabirajo kovanci oziroma se nabira to zlato, ki ga Alice nabere in ki ga dobijo od teh zombijev. In tisto, kar se nabere do limite kapacitete, se na to lahko aktivira. In to je pa
na voljo v tistem trenutku, ko človek pride noter, za takojšno nadgradnjo. Tako da v bistvu ni potrebno na en kuk čakati, temveč samo greš iz igre, bom pokazal, greš takole ven. Recimo, da sem šel iz igre ven, recimo, da grem takole, pa zdaj spet nazaj, pa tle renotar v to igro. Recimo, da bi bil del časa zunaj, se... No, takole, dajmo. V tem času, kar sem odsoten, se počas vse skupaj nabira. In če je dovolj dolgo časa, se pa na sredini pod to številko zlata, ki ga pač vsak ima, pokaže tudi zaboj in v tistem zaboju je nabrana zaloga. Zdaj, to sem preskusil, da vsi te, ki jih lahko vsak igralec nakup, vsi te pomočniki imajo največ lahko 100. stopnjo na več kot na 100. stopnjo jih ni možen nadgraditi. Andrew je recimo na 79. stopnji, še 21 stopenj ga lahko nadgradim, potem ne bom več mogel. Ampak vsako stopnjo, ki ga nadgradiš, je cena za nadgradnjo potem višja. Kar je treba še omeniti, je to, da v primeru, ko enkrat odkleneš mine v Survivorju, v preživetnem delu, je treba tudi nakazati na eno izmed 4 mest, kje naj mina stoji. V tej varianti se pa vedno pojavi na najbližjem mestu bazi. To pomeni točno pred barikado in nič dalj. Tukaj, kot se vidi, ni nobene stavbe za nasprotnikovo bazo. In to je tudi razlog, zakaj so vsi v utrdbi. Od teh izboljšav je pa Peter na največ lahko na 300. stopni, če se namotam, barikada na 300. Po pravilu barikade tudi največ lahko na 300. če se namotam. Potem pa so nekatere, ki se ne dajo nadgraditi tako daleč. Recimo ta storage gre po mojem na 100. največ. Nekatere grejo samo do mogoče 40-50. Ta rate of fire se, če se namotam, ne da kje dosti več kot na 40. stopno dati. Ker bi v nasprotnem primeru bila igra že popolnoma uničena, preveč bi bilo razno raznih preveč hiter bi streljal in nasprotniki ne bi bilo možnosti. S tem bi pa igra izgubila vso težavnost. Takole, mogoče še za zaključek, če hoče človek na hitrcu očistiti celoten zaslon nasprotnikov, je možno uporabiti tudi tale tovornak, ki se je pripeljal, ki sem ga sprožil. In za določen čas, ki se ga tudi lahko doda, zdaj jaz imam naštiman na cirka 245 sekund, lahko
temu svojemu heroju oziroma Petru pač aktiviram tudi avtomatski ogenj. Ko je enkrat aktiviran, mu ni treba nič tapkati, ampak sam strela. No, recimo, če aktiviram ta... Se vem, kaj točno je to za nastavitev. Strela avtomatično, okoli njega se kaže, kakor da bil na ognju, mislim, tako da v goru. In strela zelo hiter. Mislim, da je to bezerka, nekaj taga. Potem pa nehaš po določenem času, mislim, da je na 30 sekund zdaj. Potem lahko naročiš vod vojakov, ki pomagajo pri čiščenju tega poligona pred zombijev. Če na štepresno deteljico klikneš, se hitreje nabirajo sredstva. In seveda, kot sem že prej rekel, če izbereš avtomatski ogenj, začne Peter streljati avtomatično, brez da se rabiš dotikati zaslona. Kar pomeni, da v tem primeru je lahko ta baza nekaj časa popolnoma varna. Da vidimo. Malenkost bom še izboljšal tole. Videl, če bo šlo do 160 trilijonov. 168,42 trilijona, pa zdaj trenutno rabim za to, da izboljšam kapaciteto na še precej večjo cifro, ne vem, kaj je že ta 3,00A. Kaj je Antilijeva, kaj nekaj, kaj pa vem. V glavnem. Precej večja količina sredstva se nabere na odpoj. Trenutno je na zaloga zlatana 163, 164. Dobar, še malo. Kakor pri spirometrin, takrat, ko moraš pihati noter, ti takrat, kot zmanjka, začne Še malo, takrat nimaš več kaj zraka vzeti. Te še čim del časa pihaš. Je pa res, da na ta način opaz, kakšno imaš kapaciteto pljuč. Ok. Pa dajmo še tega lešefa skozi. In... No, evo. Radar sem dobil še eno stopno gor, tako da je zdaj že 58% možnosti, da se ta zaboj tudi pojavil, da s padalom pade na tla. No, tole bo za danes vse. Hvala za vašo pozornost. Če se je ta igra slučajno navdušila, jo lahko dobite na Google Play. Je 100 Days Zombie Survival, oziroma 100 Days Survival Zombie. Nekaj tako mislim, da je napisati treba. Lahko polajkate tale video, lahko se naročite na ta kanal. In kot vedno, se vidimo kasneje.